prepiri sveta popregnan, darojak prost vsak, ne vrakle sosed bo me ja, darojak prost vsak, ne vrakle sosed bo. Hvala lepa in čestitam, Pija. Mislim, da te bomo drugič kar povabili kot prvo pevko. Drage prijateljice in prijatelji, najprej si odgovorimo na vprašanje, zakaj smo danes tukaj. Jaz mislim, da smo tukaj v prvi vrsti zato, da ustavnemu sodišču povemo, da so na temo, o kateri bodo danes odločali, bili že trije družinski referendumi. In da so na teh treh družinskih referendumih ljudje trikrat z veliko večino odločili, da otrok potrebuje skrbna in ljubeča mamo in očeta. Na treh družinskih referendumih nas je to odločilo 1.085.275 državljank in državljanov. Tukaj, na ustavnem sodišču, pa sedi 9 ustavnih sodnic in sodnikov. In zadosti, da sprejmejo odločitev, jih je 5. Se pravi, mi smo trdno prepričani, da o stvareh, o katerih je odločilo na treh referendumih ljudstvo, 5 ustavnih sodnic in sodnikov, ki lahko tvori večino, ne more odločati. Če pa ustavno sodišče že odloča o teh vprašanjih, smo trdno prepričani, da bi moralo v razpravo povabiti tudi predstavnike ljudstva, ki smo trikrat predlagali referendum. To se ni zgodilo, zato razglašam pločnik pred ustavnim sodiščem kot razpravno dvorano ljudstva ustavnega sodišča. Tisto, kar bi morali povedati v razpravni dvorani, pa nam ustavno sodišče ne omogoča, bomo povedali na pločniku ustavnega sodišča kot razpravni dvorani ustavnega sodišča v tem trenutku. Mi smo resnični glas ljudstva. Mi zastopamo 1.085.275 ljudi, ki so na družinskih referendumih podprli pravico otroka do mame in očeta. Tisti, ki so zgubili 3 družinske referendume, imajo pred ustavnim sodiščem pravico povedati svoja stališča. Mi, ki smo trikrat zmagali in predstavljamo ljudstvo, te pravice nimamo se strani ustavnega sodišča dodeljenje. Zato si jo jemljemo sami. Zakaj smo še tukaj? Nimamo mirnega spanca, ko razmišljamo o tem, kakšna sestava ustavnega sodišča bo odločala o pravici otroka do mame in očeta. Zato imamo utemeljene razloge, ki jih bom sedaj naštel. Se spomnite, kaj je rekla takratna poslanka, prej pa sodnica Jasna Murgel, potem, ko so bili poraženi na referendumu, rekla je takole: bomo delali naprej, saj eno leto hitro mine. Vmes bomo menjali sodnike ustavnega sodišča. In to so naredili. To je prvi razlog, zakaj smo nekoliko nemirni ob današnjem odločanju.
ker so zamenjali sodnike ustavnega sodišča in kot utemeljeno predvidevamo, so jih zamenjali s takimi, ki bodo delali po njihovo, ne pa po ustavi Republike Slovenije. Mi upamo, da se to ne bo zgodilo, zato smo tudi danes tukaj, ampak moramo povedati svoje pomisleke v tem postopku. Naslednja stvar, ki je zelo pomembna. Nismo obveščeni, da se je danes katerikoli sodnik sam izločil oziroma, da ga je izločilo iz odločanja ustavno sodišče. Zakaj to govorim? Ustavna sodnica Katja Šugman Stups je v referendumski kampanji sodelovala kot aktivna zagovornica nasprotne strani, strani, ki je bila poražena na referendumu. Sodelovala je v njihovih videospotih, z svojimi izjavami prepričevala volivke in volivce na referendumu. Prepričani smo, da ta sodnica ni neodvisna in bi se morala sama izločiti, če pa ne, jo mora izločiti ustavno sodišče. Še en sodnik je po našem trdnem prepričanju kontaminiran v tem postopku pred ustavnim sodiščem. In to je sodnik Rok Čeferin. Njegov brat je tudi, podobno kot sodnica Katja Šugman Stups, sodeloval v kampanji poražene strani na referendumu. Njegov brat Aleksander Čeferin je sodeloval v kampanji in zagovarjal stališče, ki so ga ljudje na referendumu zavrnili. In če drugega ne, lahko utemeljeno pričakujemo, da bo brat na ustavnem sodišču zagovarjal brata. Zato zahtevamo od ustavnega sodišča, da izloči iz odločanja v današnjem postopku sodnika Roka Čeferina. V primeru, da se te dve izločitvi ne zgodita, bo odločitev ustavnega sodišča, kakršnakoli že bo, izgubila verodostojnost in legitimnost. Sodišče Glasu ljudstva, ki je na referendumu zbralo 1.085.275 glasov, ne priznava tako imenovane procesne legitimitete. Se pravi, da bi lahko upravičeno sodelovali v postopku pred ustavnim sodiščem. To možnost pa je dalo trikrat poraženi strani na referendumu. Zato bom sedaj prebral stališče trikratnih zmagovalcev družinskih referendumov, ki bi ga morali slišati ustavni sodniki v razpravni dvorani, ki pa smo ga poslali ustavnemu sodišču in zahtevamo, da je vključen v spis. Skupno stališče Koalicije za otroke GRE in civilne iniciative za družine in pravice otrok. V Koaliciji za otroke GRE in civilne iniciative za družine in pravice otrok ob odločanju o ukinitvi zakonske zveze žene in moža ter uvedbi posvojitev otrok v istospolna in druga LGBTQIA razmerja izpostavljamo naslednje ključne argumente zmagovitih referendumskih kampanj družinskih referendumov v letih 2001, 2012 in 2015, ki so bili skupaj potrjeni z glasovi 1.085.275 glasov. Prvič, otrok potrebuje mamo in očeta in ima pravico do njiju. Mama ženska in oče moški predstavljata ključni osebi za otrokovo rojstvo, vzgojo in razvoj in zato država otroku nima pravice vzeti moške ali ženske vzgojne in razvojne dimenzije.
Tretjič, ustavno sodišče nima etične pravice razveljaviti odločitve na treh družinskih referendumih, na katerih je izjemno število, 1,085,275 ljudi odločilo, da otrok potrebuje mamo in očeta. Zakonska zveza žene in moža je tisočletna naravna zveza in prostor za rojstvo, vzgojo in razvoj otroka in zato ne more biti protiustavna. LGBTQIA aktivisti, ki od ustavnega sodišča zahtevajo ukinitev zakonske zveze žene in moža, kršijo splošno deklaracijo človekovih pravic, ki v 16. členu izrečno določa. Polnoletni moški in ženske imajo brez kakršnih omejitev glede rase, državljanstva ali vere pravico skleniti zakonsko zvezo in ustvariti družino. LGBTQIA aktivisti, ki od ustavnega sodišča zahtevajo ukinitev naravnega ženskega in moškega spola v družinski zakonodaji in s tem pomen očeta in mame za otroka. Osmič, če bi obveljala zahteva LGBTQIA aktivistov, bi namesto ženske in moškega imeli osebo 1 in 2, namesto mame in očeta pa starš 1 in starš 2. To pomeni tudi ukinitev spola v družbi. Ukolikor bi ustavno sodišče zahtevalo ukinitev zakonske zveze žene in moža, s tem, da bi to postala zgolj zveza dveh oseb, kateregakoli spola, spolov pa homoseksualni LGBTQIA aktivisti, zatrjujejo, da jih je več kot 100, bi to pomenilo, da bi otrokom v šolah usiljevali LGBTQIA ideologijo, kar vključuje tudi učenje, kako spremeniti spol in spolno usmerjenost, kar se dogaja v vseh državah, kjer so to že sprejeli. Od ustavnega sodišča zahtevamo, da nam, kot državljankam in državljanom Republike Slovenije, ne oduzame moškega in ženskega spola, ker sta to izjemno, naravno, biološko in psihično bogatstvo, ki se čudovito dopolnjujeta. Mama in oče, moški in ženska, tudi v primeru posvojitve ustvarjata najboljši prostor za življenje, čustveni razvoj in vzgojo svojega oziroma posvojenega otroka. Posvojitev otrok v razmerju dveh moških ali dveh žensk ni pravica oseb, ki živijo v takih razmerjih, saj posvojitev ni pravica odraslih, ampak pravica otroka, da je posvojen v najboljše naravno okolje za vzgojo in razvoj. Posvojitev otroka, ki ostane brez staršev, naj se, če je to le mogoče v konkretnem primeru, omogoči starim staršem in ne dvema neznanima moškima ali ženskama. Oploditev s biomedicinsko pomočjo je medicinska pomoč paru ženske in moškega, ki ima zdravstvene težave z zanositvijo in ne način pridobivanja otrok za zdrave ženske brez partnerja. Vsako drugačno razumevanje bo privedlo do trgovine z otroci v oblikah tako imenovanega nadomestnega materinstva. Vsi državni organi,
vključno z ustavnim sodiščem in sistemom vzgoje in izobraževanja na vseh stopnjah, so dolžni spoštovati odločitev treh družinskih referendumov v letih 2001, 2012 in 2015. Ustavno sodišče je odločalo že o dopustnosti referendumov 2012 in 2015 in ni ugotovilo protiustavnih posledic referendumov. To pomeni, da obstoječa ureditev tudi po odločitvi ustavnega sodišča že sprejeti ni protiustavna. Zdaj pa še utemeljitev. Pod formalno presojo, ali je zakonska zveza žene in moža skladna z Ustavo Republike Slovenije, bodo ustavni sodnica in sodniki odločali o posvojitvi otrok v razmerja dveh moških ali dveh žensk, ter posledično tudi o upravičenih do oploditve z biomedicinsko pomočjo. V primeru, da ustavno sodišče razglasi tisočletno družbeno in naravno tradicijo zakonske zveze ene žene in enega moža, za neskladno z Ustavo Republike Slovenije, kar v ustavni pobudi zahtevajo LGBTQIA aktivisti, bi sodišča lahko dodelila otroke v posvojitev v razmerja dveh moških ali dveh žensk ali dveh oseb katerega koli od tistih stotih spolov. Ob tem poudarjamo, da družinski zakonik ne dovoljuje posvojitve otroka se strani starih staršev. Posvojila pa bi ga lahko dva neznana moška ali dve neznani ženski ali dve neznani osebe, katerih koli od tistih totih spolov po njihovo. Tak otrok bi ob izgubi svojih staršev izgubil tudi svoje dejanske stare starše, oni pa svojega vnuka. Če bi bila zakonska zveza žene in moža razglašena za neustavno, bi bile vzpostavljene posvojitve otrok se strani dveh moških ali dveh žensk, bi to pomenilo revolucionarno spremembo šolskih programov in učbenikov v skladu z ideologijo teorije spola. Učbenik Ljubezen je ljubezen si lahko ogledate na internetu in vidite, kako to že v praksi poteka. Otroci bi bili v šolah prisiljeni v učenje te ideologije, ki ne priznava obstoje naravnega moškega in ženskega spola, ter otroke spodbuja v nezdravo in škodljivo eksperimentiranje se svojo spolno usmerjenostjo in identiteto. Vam lahko povem primer iz Floride. V Floridi se je spreminjanje spola in spodbujanje otrok, da naj spremenijo spol, tako razpaslo, da je najprej njihov guverner DeSantis ukinil financiranje organizacij, ki to po šolah izvajajo, ampak ker to ni bilo zadost, so potem sprejeli zakon, s katerim prepovedujejo to vrstno ideologijo v floridskih šolah in vrtcih. Namen teh ustavnih pobud, o katerih odločate ustavni sodnice in sodniki, je torej omogočiti dvema moškima ali dvema ženskama skupaj priti do otrok ter razveljaviti odločitve treh zmagovitih družinskih referendumov v letih 2001. ...2012 in 2015, kjer smo skupaj s kar 1,085,275 glasovi odločili, da otrok potrebuje mamo in očeta, ker je to največja otrokova korist in za to gre. Vsa zakonodaja, vsi državni organi, vključno z ustavnim sodiščem, morajo pri vseh svojih odločitvah zasledovati največjo otrokovo korist. V prepričanju, da mama in oče tudi v primeru posvojitve ustvarjata naravno in najboljše okolje za razvoj in vzgojo otroka, spodaj podpisani, midva z Metko, kot predlagatelja referendumov, od Ustavnega sodišča Republike Slovenije pričakujemo, da zaščiti pravico otroka do mame in očeta in ne sprejema odločitev v škodo otrok.
da ne uvede posvojitve otroka se strani dveh moških ali dveh žensk ali dveh oseb katerega koli od tistih stotih sporov, za katere LGBTQIA aktivisti trdijo, da obstajajo. Da ne sprejema odločitev, ki bi zmanjševale pomen materinstva in očetovstva v Sloveniji, ki sta v slovenski ustavi ustavno zagotovljena. Da spoštuje izjemen pomen mame in očeta, moške in ženske vzgojne in razvojne dimenzije pri vzgoji in razvoju otroka, ter ne prikrajša otrok za materinsko ali očetovsko ljubezen, toplino in vzgojo. Da spoštuje odločitev treh družinskih referendumov v letih 2001, 2012 in 2015. Ureditev zakonske zveze med možem in ženo je popolnoma v skladu z Ustavo Republike Slovenije, Evropsko konvencijo o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter Splošno deklaracijo človekovih pravic Združenih narodov. Zakonska zveza žene in moža je skladna se sodno prakso Evropskega sodišča za človekove pravice. Znanstvene raziskave kažejo, da je skupnost mame in očeta najboljše okolje za vzgojo in razvoj otroka. Metka Zevnik in Aleš Princ za koalicijo za otroke gre in civilno iniciativo za družine in pravice otrok. Ustavni sodnice in sodniki, to, kar sem sedaj prebral, ste dobili po pošti in zahtevamo, da vključite v sodni spis odločanja v teh zadevah. Sedaj bi pa rad, da razčistimo še eno stvar. Ne obstaja ustavno sodišče. In ne obstajajo odločitve ustavnega sodišča. Ampak obstajajo konkretni ustavni sodnice in sodniki za imeni in priimki, ki bodo stali za kakršnokoli odločitvijo že bo in bodo morali prevzeti tudi posledice. Zato bom sedaj prebral njihova imena. Predsednik ustavnega sodišča dr. Matej Accetto. Doktor Rok Čeferin. Doktor Špelca Mežnar. Marko Šorli. Doktor Marjan Pavčnik. Dvojni doktor Klemen Jaklič. Doktor Rajko Knez. Doktor Katja Šupman Stups. In doktor Rok Svetlič. To so ljudje z imeni in priimki, z obrazi, z zgodovino, z svojim poslanstvom, ki bodo stali za odločitvijo o tem, ali ima otrok pravico do mame in očeta. Mi se ne obračamo na ustavno sodišče. Mi se obračamo na srca in pamet vas, prej našteti ustavni sodnice in sodniki. Od vaše strokovne presoje, od vašega srca in zdravega razuma je odvisno, ali bodo otroci v Sloveniji v prihodnjih letih in desetletjih imeli temeljno naravno in človekovo pravico do mame in očeta. Dragi prijateljice in prijatelji, naj povem, da sem vesel vsakega izmed vas, ki ste si v tej precej neugodni uri in na zelo kratek način, ki smo ga imeli zavabljeni na ta shod, na to razpravo v ustavnem sodišču, vzeli čas,
se odrekli načrtom, ki ste jih prej imeli in prišli pred ustavno sodišče. Mi vsi smo predstavniki ljudstva, predstavniki 1,085,275 ljudi, ki so na treh družinskih referendumih izglasovali, da otrok potrebuje mamo in očeta. Žal vsi niso mogli narediti tega, kar ste naredili vi, žal vsi niso mogli predstaviti svojih obveznosti. Ena od teh je tudi naša draga prijateljica, sovoditeljica Koalicije za otroke, gre Metka Zevnik, ki se lepo opravičuje. In je zelo hudo, da danes ne more biti tukaj z nami. Zato je napisala pismo, ki tudi želi, da se vključi v spis v ustavnem sodišču. Jaz sem zaprosil gospo Janjo, ki prišla mogoče malo prej, pred začetkom, če bi bila pripravljena prebrati pismo Metke Zevnike. Gospa Janja je velikodušno sprejela to odgovorno nalogo in jo sedaj vabim k mikrofonu. Sprašujem se, zakaj smo se zbrali pred ustavnim sodiščem v tem prelomnem času. Zato, ker imamo pravico delati, kar je naša dolžnost in kot je rekel sveti Janez Pavel II, je to prava svoboda. Ne, da delamo samo to, kar nam je všeč. Sprašujem se, ali bodo danes v tej hiši obranili demokracijo ali pa jo bodo globoko ranili. Za naš spomin je prav, da dogodke postavimo v čas in jih povežemo tudi z odgovornimi osebami tega časa. Ustavno sodišče odloča danes, 16. junija 2022. V prelomnu... V prelomnem času evropske zgodovine, ko poteka brutalna ruska agresija na Ukrajino, kjer brez milosti pobijajo otroke in njihove matere. Čas, ko smo trpeli zaradi pandemije, ki še traja. Čas, prelomen tudi za Slovenijo, ko je zavladala tiranija, ki se je preimenovala svoboda. Čas, ko dobivajo veljavo in ministerske položaje glasniki laži, ki trdijo, da naravni spol ne obstaja in da je take norosti potrebno uzakoniti in v šolah učiti naše otroke. Dogaja se v času, ko so ustavni sodniki v Sloveniji dr. Matej Aceto, dr. Rok Čeferin, dr. Špelca Mežnar, Marko Šorli, dr. Marjan Pavčnik, dr. Klemen Jaklič, dr. Rajko Knez, dr. Katja Šugman in dr. Rok Svetlič. Demokracija v Sloveniji postaja oslabljena, demokrati popljuvani in preganjani, a ima pa še vedno jasen in močan glas. Glas nas vseh, ki nam je družina sveta, Glas 1,085,275 Slovenk in Slovencev, ki so kar na treh vsebinsko povezanih referendumih v letih 2001, 2012 in 2015 izglasovali, da ima vsak otrok pravico do mame in očeta ter njune ljubezni in vzgoje. Tega homoseksualni pari ne morejo uresničiti, zato je bil glas ljudstva na referendumih jasen. Ne posvojitev otrok v homoseksualne razmerja. Referendum je najvišja oblika demokracije, saj vsak posameznik lahko izrazi svoje mnenje. Pred 6,5 leti je Koalicija za otroke gre prevzela odločbo ustavnega sodišča, ki je presodilo, da družinski referendum ni protiustaven,
kot so takrat sicer izglasovali v državnem zboru, ker da gre za človekove pravice. Bilo je v času vlade dr. Mira Cerarja, predsednika državnega zbora dr. Milana Brgleza in ministrice dr. Anje Kopač Mrak iz stranke socialnih demokratov. Koalicija za otroke gre je na to izpeljala zadnji, že tretji družinski referendum 20.12.2015. 63,5% volivcev je podprlo največje koristi otrok. Po tem obdobju je državni zbor sprejel zakon o partnerski zvezi, ki homoseksualnim parom omogoča popolnoma enake pravice kot zakonskim parom z izjemo skupne posvojitve otrok. Razlika torej je le v tistem delu, v čemer si pari niso identični. Danes, slabih 7 let po zadnjem družinskem referendumu, ustavne sodnice in sodniki v spremenjeni sestavi od tedanje v letu 2015 znova presojajo, sicer ne o dopustnosti referenduma, pač pa načeloma o isti tematiki in sicer, ali je zakonska zveza žene in moža skladna z ustavo Republike Slovenije, ter o posvojitvi otrok razmerja dveh moških ali dveh žensk in posledično tudi o upravičenih do oploditve z biomedicinsko pomočjo. Ustavno presojo glede posvojitve otrok dvema moškima oziroma dvema ženskama je vložil varuh enakosti gospod Miha Lobnik. Ironija je, da je bil ta varuh v referendumski kampanji vodilni aktivist za rešitve LGBTQIA in ki jih volivci niso podprli. Zdaj pa nastopa proti ljudski volji s pozicije moči in odlično plačanega delovnega mesta, za katerega prispevamo sredstva prav vsi davkoplačevalci. Poudariti želim, da je starim staršem še vedno prepovedana posvojitev vnukov ob morebitni smrti njihovih staršev. Združenje starih staršev Slovenije, ki je bilo del referendumske koalicije za otroke gre, še zlasti poudarja, da državni zbor ni uzakonil predloga zakona, ki bi starim staršem dopustil posvojitev vnuka, ki ostane brez staršev. In to kljub veliki podpori volivk in volivcev, ki so zbrali več kot zahtevano število glasov za vložitev zakona, v državni zbor. Ob tem so v predstavitvi zakona v državni zbor doživljali hude žalitve strani stranke Levica. Varuh enakosti ob tem ni nikoli rekel nič. In prav ta stranka Levica, sovražna do starih staršev in družine, prevzema danes ministrstvo odgovorno za družino. Dogajalo se je v času vlade dr. Mira Cerarja, predsednika državnega zbora dr. Milana Brgleza in ministrice dr. Anje Kopač Mrak iz stranke socialnih demokratov. Če bo ustavno sodišče odločilo, da lahko zakonsko zvezo skleneta tudi dve osebi istega spola, ne le moški in ženska, bo isto spolnim partnerjem v partnerskih zvezah številnih seksualnosti LGBTQIA omogočilo skupno posvojitev otrok. S tako odločitvijo se posredno ukinja pojem naravnega spola, saj bo zakonska zveza lahko opredeljena le kot zveza dveh oseb. S to odločitvijo bi kršili splošno deklaracijo človekovih pravic, ki v 16. členu izrecno določa.
Polnoletni moški in ženske imajo brez kakršnih koli omejitev glede rase, državljanstva in vere pravico skleniti zakonsko zvezo in ustvariti družino. Odločitev bi pomenila ukinitev naravnega ženskega in moškega spola v družinski zakonodaji in s tem pomena mame in očeta za otroka. Obveljala bi zahteva LGBTQIA aktivistov, da bi namesto ženske in moškega imeli osebo ena in osebo dve, namesto mame in očeta pa starša ena in starš dva, kar pomeni zanikanje spola v družbi. Prakse iz držav, kjer se je to že zgodilo, kažejo, da taka odločitev vodi do usiljevanja LGBTQIA ideologije otrokom v šola, kar vključuje učenje, tudi nagovarjanje glede spremembe spola in spolne usmerjenosti. Ustavno sodišče bi s tako presojo izničilo referendumski glas ljudstva. Ali se res sme pomendrati ljudsko voljo? Odkot takšna pravica? Kje je pravičnost? Kje je svoboda? V Gibanju za otroke in družine smo prepričani, da ustavno sodišče nima etične pravice razveljaviti odločbe treh družinskih referendumov, na katerih je skupno izjemno število. 1,085,275 ljudi odločilo, da otrok potrebuje mamo in očeta. Poleg tega je ustavno sodišče s tem, ko je dvakrat volilo družinski referendum, potrdilo, da zakonska zveza žene in moža ni protiustavna. Naš glas ne bo utihnil. To je naša dolžnost in pravica. Za naše otroke in za naše vnuke gre. Mislim, da sem čestital v imenu nas vseh, gospe Jani, ki je tako lepo prebrala stališče Metke Zevli. Drage prijateljice in prijatelji, jaz mislim, da je čas za malo predaha od resnih tem, da nekaj stvari, sicer tudi zelo resnih, povemo na tak način, kot jih je na primer znal povedati samo Winston Churchill. V zadnjem času marsikomu v Sloveniji izgleda situacija precej brezizhodna. Nova vlada z dvigom cen znižuje inflacijo. Bencin bodo podražili, vse drugo se draži, oni pa pravijo, da imajo stvar pod kontrolo. Se spomnite, kako je rekel predsednik vlade Golob, da Janez Janša s tem, ko je sprostil cene bencina, se maščuje ljudstvo. Sedaj, ko bo to on naredil, se tudi on maščuje za to, da so ga volili in da je zmagal? Očitno. Najprej nekaj misli o družini, ki so jih povedali zelo modri ljudje. Preden sem se poročil, sem imel 6 teorij, kako vzgojiti otroke. Sedaj imam 6 otrok in nobene teorije več. J.V. Rochester. Mislim, da je to izkušnja marsikoga med nami. Buda, poglejte, kaj je Buda rekel. Podpirati mater in očeta, skrbeti za ženo in otroke, ter živeti preprosto, to je sreča. Buda. Spoštuj mamo in očeta, da boš dolgo živel in ti bo dobro na zemlji. 4. Božja zapoved. Finski pregovor. Platnena srajca, ki jo je sešila mati, greje bolj kot volneni plašč, ki je delo tujih rok. O pomenu mame, finski pregovor. Ali pa ameriški predsednik, Abraham Lincoln, kaj je rekel? Samo en način je, kako vzgojite otroka, da bo krenil po pravi poti.
tako da sami hodite po njej. Kaj je rekel muslimanski prerok Mohamed? Moji najboljši učenci so tisti možje, ki so najboljši do svojih žena in tiste žene, ki so najboljše do svojih mož. Kaj lahko ugotavljamo? Ni važno, na kateri konec sveta gre, ni važno, v katero kulturo se poglobimo, povsod spoštujejo mamo in očeta, povsod spoštujejo moški spol, povsod spoštujejo pravico otroka do mame in očeta. Samo zahodna civilizacija, ki mi pripadamo, naj bi v zadnjih 10-20 letih prišla do spoznanj, da vse to, kar govorijo vsi drugi, je narobe in da se vsi drugi motijo. Cel svet se moti, teh par peščica ljudi na svetu imajo pa prav. Nimajo prav, motijo se oni. V tem drugem razdelku, se pravi tega, ko bolj sproščeno govorim, bom povedal samo še eno, od Wilhelma Boscha. Pravi takole, postati oče ni težko, biti oče pa zelo. In gospa Janja je rekla, isto velja za mamo. Jaz mislim, da bi bilo prav, da bi malo zapeli. Pridružila se nam je Urša Cankar Soares, ki je prej ostala v prometu, v prometni gneči, pa sem jo prosil, če bi zdaj zapela eno pesmico, skupaj z nami seveda, skupaj z nami bo Urša Cankar zavela pesmico, Raste v Strmi gori, jo znamo? Ok. Rastejo v strmi gori, bele planike tri, za nje vedo le orli, rosa umiva jih. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj, tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Prvo prinesem mami, stara idlan drhti, drugo sestrici mladi, jutri se omoži. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezda, troje oči, vsako za lep spomin. Tretjo prinesem za te, čuvaj mi jo skrbno. Naj te spominja na me, če mene več ne bo. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsako za lep spomin. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsako za lep spomin. Hvala lepa, Urša Cankar Soares, voditeljica Pohoda za življenja Slovenija. Še eno malenkost vam povem, jaz sem včeraj prvič svoje dva otroka vprašala, če se lahko dva moška poročita. Kaj mislite, da ste rekla? Da ne, a ne, to ste rekla. Tako, otroci to nekako naravno vejo, zdaj pred dnevi so z možem gledala en dokumentarni film iz Amerike, ki je naslov What is Woman? Se pravi, gospod je šel in je spraševal ljudi, kdo je ženska. Američani so dali, si morate misliti, vse sortne odgovore, noben v bistvu ni prav dober vedel, kaj je ženska, ne? Tako zelo težko vprašanje. In potem je šel, rekel, kam naj pa grem zdaj to vprašati, to vprašanje, da mi bo kdo dal odgovor. In je šel eno afriško ljudstvo in tam
ko je to vprašal, so se mu vsi smejali v glavo. In moški s tem, ki jih je tal, prav te tok numen ga nas pa še ben je vprašal. Tako da otroke vprašate, pa ljudje, ki o tem še nisem uslišal. Hvala lepa, Urša Cankar Šlareš, kot vedno čudovita, kot vedno neposredna in kot medno srce parajoča. Jaz mislim, da za čas, v katerem sedaj živimo, je bil eden najboljših ljudi, ki je znal motivirati kako naprej, Winston Churchill. On, veste, je bil predsednik angleške vlade v najtežjih časih angleške zgodovine, ko je kazalo, da bo Anglija prepravljena z nemškim škornom. In on je seveda takrat prevzel vodenje angleške vlade in bil dobesedno vir čudovitih motivacijskih stavkov. Eden tak je, na primer, tale. Ko hodiš skozi pekel, samo hodi naprej in se ne ustavi. Se pravi, ko nam je težko, ne se ustaviti, ne se obupati, ampak hodimo naprej. Potem je rekel takole. So časi, ko si je treba upati in je treba ustrajati. Ta čas je zdaj. Ali pa tole je rekel. Zlo je veliko težje narediti, kot pa ga odpraviti. Tudi to je res. Stvar, ki jo lahko danes narobe naredijo na ustavnem sodišču, bo morda terjala na stotine tisoče žrtev in veliko časa, da se bo odpravila. In še za konec bloka o Winstonu Churchillu. Nikoli. Nikoli. Ampak res nikoli. Nikoli se ne predamo. A je bil frajer. Škoda, da ga nimamo danes tukaj v Sloveniji. Zdaj bi vam pa še prebral moje osebno pismo. V osebnem imenu, ki je malo čustveno obarvano, ustavnim sodnicam in sodnikom. Spoštovani ustavni sodnici in ustavni sodniki. Upam, da ste dobro. Upam, da ste pripravljeni na najpomembnejše sojenje v sodniški togi v vašem življenju. Vem, da ste glede odločitve o ukinitvi zakonske zveze in uvedbi zveze žene in moža in uvedbi LGBTQIA posvojitev pod hudimi pritiski izjemno vplivnega lobija, ki se ga morda bojite. Morda vam ta lobi zaradi svoje moči vzbuja strahospoštovanje. Morda mislite, da mu morate biti hvaležni, da ste na položaju, ki ga zasedate. Morda mislite, da vam lahko uniči vašo kariero, če ne boste naredili tako, kot ta lobi od vas pričakuje. Ob odločanju o ukinitvi zakonske zveze ter posvojitvah otrok v razmerja dveh moških, dveh žensk, dveh transseksualcev, kvirseksualcev, interseksualcev, aseksualcev, ne boste v prvi vrsti odločali o pravnih zadevah, ampak boste odločali predvsem o naravi in spoštovanju narave. O spoštovanju do mame in očeta in vseh svojih prednikov, ki so vam omogočili, da danes živite in opravljate svojo funkcijo. O spoštovanju najbolj temeljnih pravic otrok, med katerimi je največja do ljubeče mame in očeta. Upam, da ste imeli ljubečo mamo in očeta. Če ne, čutite, kaj vam je v življenju najbolj manjkalo. V vsakem primeru pa veste iz svoje izkušnje, kaj pomenita mama in oče za otroka. Posledice vaše današnje odločitve
če bo v nasprotju s temeljnimi pravicami otrok ter bo zanikala pomen mame in očeta za otroke, bodo strašansko negativne za mnoge otroke, mlade in družine. V vseh državah, v katerih so uvedli LGBTQIA plus posvojitve otrok, so v šolske sisteme uvedli LGBTQIA plus ideologijo, ki med drugim spodbuja otroke in jih uči, kako spremeniti spol in spolno usmerjenost. Žal gre za ideologijo, ki ji uspe prepričati ogromno otrok in mladih. V državah, kjer imajo s tem dolgoletne izkušnje, že prihaja do upora proti temu. Eden najbolj odmevnih poteka na Floridi v ZDA, kjer so se starši uprli. Podprl pa jih je tudi guverner, ki je ukinil državno financiranje teh ideologij v šolah in pod njegovo pobudo njihov zakonodajni organ sprejel zakon o prepovedi teh ideologij v šolah. Lani se je na Švedskem, kjer tudi že dolgo izvajajo te programe v šolah, njihovo eminentno zdravniško združenje odločilo, da preneha s hormonsko terapijo za spremembo spola pri otrocih in mladostnikih. Saj so se izkazale hude negativne posledice. Ampak v Sloveniji, kljub temu, da to vemo, smo pred kratkim začeli izvajati hormonske terapije na mladih. To se v Sloveniji že dogaja. Na stroške zdravstvene zavarovalnice. V Sloveniji torej o teh stvareh odločate sedaj, ko se že ve, kakšne so negativne posledice ukinitve zakonske zveze žene in moža, ter uvede posvojitev otrok v LGBTQIA plus razmerja. Izgovorov, da se ne ve, o čem se odloča, ne more biti. Svet se bo po jutrišnji odločitvi, ne glede na to, oziroma po današnji odločitvi, ne glede na to, kakšna bo, vrtel naprej. Ampak vi po njej ne boste več enaki. Če boste odločili proti naravi, proti temeljnim človekovim pravicam otrok, proti spoštovanju materinstva in očetovstva, bo na vaši vesti hud madež, s katerim vam ne bo lahko živeti. Če se boste odločili za spoštovanje narave, za človekove pravice otrok in za spoštovanje materinstva in očetovstva, ter čudovite dopolnjujoče se narave ženskega in moškega spola, boste morda imeli kratkoročno kakšne težave. Na dolgi rok pa boste veliki zmagovalci. Pred svojim rodom, svojimi otroki in jutranjim ogledalom. Za ukinitev zakonske zveze žene in moža ter uvedbo LGBTQIA plus posvojitev otrok ni pravne podlage ne v Ustavi Republike Slovenije, ne v mednarodnih dokumentih o človekovih pravicah. Če boste hoteli odločiti po ustavi in temeljnih dokumentih o človekovih pravicah ter sodno prakso Ustavnega sodišča, ki je dvakrat dovolilo družinski referendum za vsebino, o kateri sedaj odločate, imate za to vso podlago. Na to temo sta civilna iniciativa za družino in pravice otrok 2011 in koalicija za otroke gre 2015 v svojih zmagovitih memorandumih za pravico do družinskih referendumov pred Ustavnim sodiščem predložili Ustavnemu sodišču izčrpne dokaze in argumente, ki so še vedno aktualni in vas vabim, da jih preučite. Prav tako smo vam z Metko Zevnik 6. maja 2021 in 16. junija 2022 predložila argumente v zvezi s konkretno zadevo, o kateri boste odločali.
iz katerih prav tako izhaja, da za ukinitev zakonske zveze žene in moža ter uvedbo LGBTQIA plus posvojitev otrok ni pravne podlage v Ustavi Republike Slovenije ter mednarodnih dokumentih o človekovih pravicah. Lepo vas pozdravljam in upam. Hvala lepa, drage prijateljice in prijatelji, da ste prišli kljub temu, da smo se na hitro zbrali in kljub temu, da je ura zgodna jutranja dopoldanska. Imamo pa srečo, da je zdaj bolj znosna klima, kot bi pa bila ob 4 popoldne. Tako da vedno v vsaki stvari je tudi kakšen plus. Ampak glede na to, koliko nas je danes prišlo, se ne bi bal naslednji sklicati shoda niti o polnoči, ker ve, da bi tudi takrat prišli. Ker, kljub temu, da ga nismo osebno poznali, sledimo besedam Winstona Churchilla. Je čas, ko si je treba upati in je treba ustrajati. In ta čas je zdaj. In ni važna ura in ni važen dan. Drage prijateljice in prijatelji, danes se je prvi zbrala civilna družba, glas ljudstva v času Golobove vlade. To je prvi protest tudi proti Golobovi vladi. Proti podražitvam. Proti temu, da očitno bo tukaj podobno, kot je bilo pri Cerarju. Razmišljamo razmišljeno in ustanavljamo komisije. Če se spomnite, ko je nastopila Janševa vlada, so bili ukrepi v naslednjem dnevu na dnevnem redu in že tudi še en dan kasneje sprejeti. To je rešilo nas v epidemiji mnoga življenja. In človek bi pričakoval, glede na vso draginjo. Glede na to, da če dalje več ljudi težko živi, da bo tako ukrepala tudi Golobova vlada. Ampak, kot rečeno, oni so se zniževanje inflacije lotili na način, da dvignejo cene bencina, kar vemo vsi, da dvigne inflacijo in dvigne tudi vse ostale cene. Jaz sem iz tem izčrpal tisto, kar mislim, da je vsebina, ki je morala biti povedana v razpravni dvorani ljudstva Ustavnega sodišča. Kot rečeno, smo ta pločnik pred Ustavnim sodiščem danes razglasili za razpravno dvorano Ustavnega sodišča zato, ker v tisto za zidovi ne smemo vstopiti, ker nismo bili povabljeni, pa bi morali biti. Se pravi, naša razprava je končana, od Ustavnega sodišča pričakujemo, da vse, kar je bilo tukaj povedano, vključijo v ustavno zadevo, v ustavne zadeve, o katerih odločajo, in da tudi te argumente, ki so bili tukaj predstavljeni, upoštevajo pri svojih odločitvah. In tudi želimo, da so ti argumenti navedeni v obrazložitvah ali na način, da jih potrdijo, ali na način, da se z njimi ne strinjamo. Ampak zahtevamo, da tukaj v predstavljenih argumentih Ustavno sodišče odloča in jih tudi obrazloži. Ustavno sodišče, ki nima mandata ljudstva, ki ga ni izvolilo ljudstvo, nima nikakršne demokratične pravice, da bi argumente ljudstva izločilo iz ustavne zadeve, o kateri odloča.
Ustavno sodišče ne bo moglo reči, da nas je slišalo. Zadnjič, se spomnite, ko smo bili tukaj pred ustavnim sodiščem, je hitro pridivjal en gospod, pa je rekel, nehajte, nehajte, ne moremo delati, ker ste preglasni. Se pravi, slišijo nas, ne morejo reči, da nas niso slišali. S tem zaključujem današnji shod. Ta shod lahko, da je zadnji na to temo. Lahko pa tudi, da ni zadnji. Ker če bo ustavno sodišče poteptalo referendumsko odločitev, če bo ustavno sodišče poteptalo pravice otrok, če bo ustavno sodišče dalo pravno podlago za uvedbo šolskih programov, v katerih bodo otroke učili, kako naj spreminjajo spol in spolno usmerjenost, napovedujemo, da bomo spet prišli, ampak takrat v veliko večjem številu. Sledili bomo besedam Winstona Churchilla, ki je rekel, nikoli, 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 ampak res nikoli se ne bomo predali. Zakaj se ne bomo predali? Zato, ker so otroci vse in največ, kar imamo in njih ne damo. Otrok ne damo. Otrok. Otrok ne damo. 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 Otrok ampak otrok prav zares ne damo. Dobro, sedaj pa predlagam, da tako kot smo zaključevali shode pred vrhovnim sodiščem, zaključimo tudi tega pred ustavnim sodiščem. Ciril, pridi k meni. Naš dragi prijatelj Ciril. Zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz vseh slovenskih src naj pesem zazveni. Čas je za Slovenijo, domovino ljubljeno, pevce izpod Triglava, celi svet pozna, zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz vseh slovenskih src naj pesem zazveni. Bog živi Slovenijo! Bog živi! Hvala lepa. Hvala lepa vsem in vsakemu posebej. Sedaj se mirno razidimo. In vsem želim lep dan, lep teden, lepo poletje in srečno pot domov. Srečno!